vas. Ko ni za dosti denarja bilo, pa vendar na bilo je lepo. Bilo je lepo. So na mame kruhka pekle in zran, kaj zabavnega tudi rek. Pa smo otroci miro čakali, so nam potem kruhka dali. Teta Ela je včasih gardir maš naredila, ko smo jedli, nam je še mlico nalila. Jedli smo tudi krumpan toči preškanko, niso imeli radi vsi sto branko. Sosedov stric Joža je naredil dobre klobase, smo si prste lizal, ker ni bilo domače prase. Godlo smo tudi vsi dobili, kateri smo mu pomije dali redno. Vsi smo bili radi naše mame, ate, sestre, brate, stare gramofonske plate, s katerimi nam je Eliza pil. In smo mu včasih pomagali biti vesel. Kje so zdaj tisti stari lepi časi? Kje so zdaj tisti stari lepi časi? Yeah.